Lepo pozdravljeni še zadnjič letos. Spremljate oddajo Jazz Nino in v tem prihajajočem prazničnem času je več kot prav, da se posvetimo vokalnemu džezu. Decembra, če tudi sicer džezovske glasbe ne poslušamo, vsi radi posežemo po glasbi Louisa Armstronga ali pa Ella Fitzgerald, vendar se mi seveda ne bomo posvetili tem ameriškim zvezdam, temveč slovenski glasbenici Ajdi Stini Turek, ki je zadnja leta pa preživela v Ameriki. Študirala je namreč na Berkeleyju in zaključek študija nadgradila tudi z izdajo avtorskega prvenca Sonder. Ajda, živjo. Živjo. Omenila sem najbolj klasično, če tako rečem, džezovsko pevko. Katera pa je tista, ki je tebi najbolj pri srcu? Ja, jaz mislim, da si že povedala njeno ime, evo. Ella Fitzgerald, definitivno. Mislim, z njo se je vse začela, ne. Takrat, ko sem bila koliko, 16 let stara, sem ful poslušala njene plošče, transkribirala njene komade in mislim, njene verzije komadov. In sem se res od nje ful naučila, no. Imam še druge, no. Recimo, od kakšna Eva Cassidy bi bila tudi, ona je bila tak gospel, jazz, pop, ampak ona je bila meni ful dobra, recimo, no. Tako da one dve. Sta moje idolki. Pred časom si mi tudi zaupala, da ti je teoretični del glasbe, saj v tistih mlajših letih, predstavljal kar nekaj muk. Ampak priti na univerzo, kjer je 1500 pevcev in med njimi osvojiti tudi naziv najboljše, pravzaprav zahteva kar nekaj, ne samo talenta, ampak tudi truda ter znanja. Zakaj pravzaprav Berkeley? Ja, tako je, ne. Jaz sem res osvojila naziv najboljše oziroma ja, najboljše jazz pevke na Berkeleyju leta 2017, se mi zdi, da je bilo to. In to mi je bil res en tak, ne, tako potrdilo, da v bistvu sem na pravi poti in da res delam dobro. Berkeley, zakaj? Ja, se v bistvu sama niti nisem vedela, da bom tja sploh šla, ne. Leta 2014 sem šla na to poletno šolo v Italijo, v Perugi je bila Umbria Jazz Clinics, ko so ga organizirali Berkeley, ne. In tam sem se čistko, so imeli, v bistvu sem se prijavila, oni so tam podelili, mislim, da 5 štipendij za šolanje na Berkeleyju in med tistimi, ki smo bili tam, ne, in jaz sem se čist tako prijavila, itak sem rekla, ah, kem jaz, zdaj med tam, koliko je bilo, mislim, da je bilo 70 pevcev iz cele Evrope in sem si mislila, kje bom jaz zdaj to dobila, ne, nikoli. Ampak sem se prijavila tako za šalo. In potem se je pa zgodil, da sem pa lih jaz dobila to in takrat, ko so poklicali moj ime, v bistvu sem kar stala pred odrom, nisem sploh gor šla, ker nisem dojela, da se pač to sploh dogaja, ne. Zdaj smo mi mogla prijateljica povedati, ajde, pet gor, pet gor, pa jaz tako, kaj pa je, kaj pa je. Ja, pet gor, tvoje mesto klicali, ne. Jaz sem bila čist, še ko sem gor prišla, sem bila čist v šoku, sploh nisem vedela, kaj se dogaja. In zato pač Berkeley, ne, pol v bistvu se je začel ta lov na še druge štipendije, ker pač ta štipendija ni zadoščevala za študij, ker je pač toliko drago, ne. Ampak pol smo nekako starši in pomočjo ostalih AS fundacije, Ministrstva za kulturo, uspeli priti na Berkeley, sem uspela priti na Berkeley in meni je bila to res najboljša izkušnja v življenju, no. Ful sem se naučila. Je tudi sicer tam veliko tekmovanj med študenti oziroma prireja univerza, jam sessione, koncerte, tekmovanja, podeljuje nagrade, kako to poteka? Tekmovanj ni, tega ne vem, če sem, ne, v bistvu nisem niti enkrat slišala za eno tekmovanje, da bi bil prav na Berkeleyju, no. So pa ja, koncerti, koncertov je milijon na teden, tako da v bistvu, kako gre to, ti se prijaviš preko neke, preko interneta na, da bi rad imel pač koncert oziroma svoj recital in potem oni izbirajo na podlagi, kdo prvi pride, prvi melje, ne. In potem vsak dobi nek datum, uro in lahko ima svoj recital, koncert,
kar si pač želi. Drugač pa, ja, je tekmovalnost, se čuti, mislim, tako med glasbeniki, valjda, tam je 5000 glasbenikov. Sej, če ti hočeš nekaj biti posebenega oziroma hočeš izstopati ven, boš pač valjda malo tekmovala, ne, ker boš vedno hotel nekako pokazati sebe pred drugimi. Ne. Drugače pa jam sešni, jih organizirajo, ampak ne toliko v bistvu. No. Jaz sem mislila, to sem bila kar malo razočarana, jaz sem mislila, da bo več jam sešnov na Berkeleyju, da bojo prav oni organizirali, pa v bistvu je bil samo eden, takrat, ko je bil kakor orientacijski teden, ne, takrat, ko smo mi prvič prišli, ko si prvi letnik, imajo kakor ene take jam sešne, drugače pa tako čez leto ne. Ampak dobro, imaš pa jam sešne okoli kampusa, ne, se pravi v lokalih, klubih, tako, no. Tako da, ali pa kakšni tudi organizirajo jam sešne doma, ne. Tako da imaš vsega dosti, v bistvu je res ful, imaš priložnosti, da nastopaš, no, in se povezuješ z glasbeniki, tekmuješ. Tako, no. Predvidevam, da klubska scena, za razliko od Slovenije, kar precej tam živi v pravi meri, polno, bogato. Ja, ja, veliko je klubov, ne, zdaj samo jazz klubov, no. Jazz klubov niti ni toliko veliko za tako mesto, no. Ampak pač klubov z živo glasbo, od, ne vem, latino glasbe do pop, rock, mislim, tako nasploh je veliko klubov, ja. Za jazz pa mogoče ene pet tako klubov, kjer so ponovadi koncerti, nastopi, ja. Tako. Prej si omenila visoke šolnine in pa tudi veliko število pevcev, ki so tam na izobraževanju oziroma živijo. Bi rekla, da zato tekmovalnost nadvlada kolegialnost? Zdaj tako je, ja, ne vem, težko bi to rekla. Včasih ja, včasih ne, čisto odvisno s kom in tako, no. Težko rečem to. Stvar človeka verjetno, ja. Tudi in kulture, ja. Z katere prihaja. Kakšna je sicer kakovost življenja v Ameriki in kakšne so možnosti za, recimo, mlade, še neuveljavljene glasbenike? V primerjavi Slovenijo, seveda. Čakaj, prvi del vprašanja, še enkrat. Kakšna je kakovost življenja? Ja, kakovost življenja, ni tako dobro, no. Dobro je, če imaš denar, če ga pa nimaš, se moš pa včasih malo nazaj držati, pa mogoče malo več slabe hrane pojesti. Pa predvsem recimo dobro, to pa niti ni tako slabo, da sem se navadila res samo vodo piti, ne, ker ne hočem zapravljati denarja za kakšne sokove, ker ga nimamo, ne. Drugače pa tako, no, je zelo, kako bi rekla, oni so tako zelo delovni in si ne vzamejo časa veliko za druženje oziroma tako za kofetkanje, recimo, kar sem že slišala v bistvu veliko glasbenikov iz Slovenije na intervjujih govoriti, da pač to ful pogrešajo, ne, da ni tako, da bi se na kavico sedel, pa tako kakšno rekel, ampak je v bistvu ful, no, okay, kavico spiti ali oziroma vzeti samo coffee to go pa it, v bistvu ni onega, da bi se pogovarjal pa sedel pa uživo, ne, ker tam je skos vsi v pogonu, skos je na tem, da sam delaš. Tako da je kar v bistvu stresno, no, tako da kakova življenja, ne vem, mogoče ne niti tako dobro, no. Zdaj recimo, ko sem v Sloveniji en mesec, se mi zdi ful dober, da ne vem, lahko malo umirjeno bolj živim, no, pa tako, tudi dober jem, pa kakšno dobro kavico spijem. Pol pa še je bilo, kaj? Sorry. Kakšne so možnosti za mlade še neuveljavljene glasbenike? Aha. Ja, jaz mislim, da je pa veliko možnosti, no. Še posebej, če hočeš za ston igrati, lahko kjerkoli igraš. No, teh je ne nazadnje tudi tukaj. Tudi partacija. Jaz mislim, da je kar približno podobno tako, kot je tukaj, no. Pač, če boš za ston igral, boš lahko kar posod igral, no, tako bi rekla. Zdaj pa tudi tako, odvisno je pa tudi od ves, pa
pač tega, koliko ljudi poznaš, pa kdo te bo s kom povezal. Ne. Tudi neuveljavljeni, če recimo so zelo dobri v, ne vem, v odnosih z drugimi, potem bojo imeli tudi več možnosti, da se nekje pojavijo. Pa tako, no. Veliko je tega, no, bolj to s kom in koga poznaš. No. Je študij neko vrsto izhodišče za prav to mreženje? Ja, to definitivno. Berkeley je res eno dobro izhodišče, lih zaradi tega, ne tok, zdaj ti si, mislim, tako reče, ja, zdaj si na Berkeleyju, zdaj moraš pa ful biti dober, pa ne vem kaj, ne. V bistvu ni tok, ti si na Berkeleyju zaradi v bistvu lih odnosov, ne, z drugimi. To je največ, kar ti tukaj dobiš, je to mreženje, ker tam je 5000 glasbenikov, ti nikoli ne veš, kjer od teh glasbenikov, ko boš ti z njimi sodeloval, bo enkrat lahko zvezda, pa te bo poklical, a bo rekel, ej, dej ti to, a bi naredil to, a ne, tako. Zdaj, klas, mislim, učne ure pa to, to pa je verjetno isto, kot na drugih faksih oziroma mogoče še slabš ali pa kakšni tudi boljša, ne, tako, no. Tako da, ampak ja, Berkeley je res odlično izhodišče, no, definitivno, ker jaz sem res to glasbeniko spoznala in potem se tako naveže stike, ki jih ohranaš celo življenje, pa tudi recimo pol, kam potuješ, pa imaš vedno za ston, za spad, ki je, ne, kako nekoga poznaš, tako, no. Ja. Sama opažam, da tisti, ki so študirali v Ameriki, nekako resneje gradijo svojo kariero in so tudi v poslovnih odnosih precej bolj profesionalni. Meniš, da je to posledica ameriškega načina izobraževanja, ki vključuje nekako vse segmente glasbene industrije, tudi odnose z javnostmi, management, organizacijo in podobno. In tudi sama si prej omenila, da gre za delo, delo, delo. Pri nas je mogoče vse skupaj malce bolj razpuščeno, če tako rečem. Se pravi, govorila o profesionalnosti, da ne? Ja, ne vem, jaz bi rekla, da definitivno pač Zakaj so bolj profesionalni v Ameriki, se mi zdi, ja, oni v bistvu so tudi že tako, kot, ki so že, mislim, že od malega so naučeni v bistvu, da morajo, ko komunicirajo z ljudmi, da je vedno tako, jaz bom tebe spoznal, pa bom pa jaz nekaj, bova se povezala, pa bom jaz nekaj mogoče od tebe dobil, ti pa nekaj od mene dobil, oni so že tako navajeni, da že od vsega začetka je tako, vse je biznis, no. In oni v bistvu, ne vem, pri nas pa ni tako, pri nas recimo v Evropi je ful bolj na odnosih, in ti boš nekom se povezal ne zato, ker bi ti nekiral od njega, ne. Ampak zato, ker ti je, ne vem, te zanima, kaj dela ali pa tako. Oni pa ne, da jih zanima, kaj ti delaš, pa si ti glasbenik, pa kaj dela, kakšno, ne vem, musko delaš, ampak bolj to, kaj bojo oni imeli od tega, če bojo oni s tabo tukaj, pa tam, pa tako, ne. In ja, mogoče to se v bistvu tudi pol bolj pokaže, no, pri tem, ja, profesionalnosti, ker so pač itak že rojeni na tak način, no, da je vse pač biznis in vejo točno, znajo, res znajo biti, no, ja, profesionalni, ne. Mi se moramo tega naučiti, se mi zdi, no, v Sloveniji, ker pač nimamo, oni so tudi tako zelo odprti in pač pridejo do, ne vem, do čistega neznan, mislim, do nekega neznanca se bo začeli pogovarjati kot tako, kot da so najboljši prijatelji in imajo res, njim ni problem to, mi se moramo pa tega ful naučiti, no, da smo, ja, profesionalni in da znamo stike navezovati in tako, no. Pa pogrešaš to neko čisto človeško, humano raven odnosov z ljudmi? Ja, to ful pogrešam, no. Sej zato je tudi težko, recimo, ko ti, ko si v Ameriki nekaj časa, pa sej imaš prijatelje, ne. Ampak zelo mali tistih, ker lahko rečeš, ok, jaz se lahko na tega človeka obrnem kadarkoli, ne. Jaz se res mogoče, zdaj, najbolj se povežeš s temi, ki si, ne vem, recimo živiš skupaj, a ne, pa ki jih vidiš vsak dan, pa se skozi družiš, pa jih tako bolj spoznaš tudi, a ne. Te, na te spol vedno nekako lahko računaš, a ne. Zdaj pa tiste ljudi, ki ti poznaš, velikrat se mi je že zgodilo, recimo sem kakšnega Američana spoznala, pa so enkrat tako ful, kaj pa ti, pa se tako ful s tabo pogovarjajo, potem pa recimo naslednjič greš mem njega, pa se dela, kada te ne pozna, oziroma se mu ne da, ali pa tako so ful, vse je tako, no, ne vem, površinsko res,
In to itak, da ful pogrešam. Pogrešaš, kaj jaz pogrešam najbolje, ono tako, da bi res lahko tako nekoga objela, kot recimo v Sloveniji, ki objamaš nekoga, ker ga imaš pač res rad. Ne objamaš ga samo ono, kot pač pozdrav, življane. Tako na, to. Neko pravzaprav toplino. Ja. Kako pa je v odnosu učenec-profesor, tu si obiskovala oziroma na konzervatoriju si bila pod mentorstvom Nadež Gur. Kako je v Ameriki oziroma če malce primirjaš poučevanje? Ja, definitivno jaz bi rekla, da imamo mi še vse naš, mislim, nivo našega poučevanja v Sloveniji je po mojem mnenju pač boljše, višje. Kar se tiče vokala, še posebej, no, jaz imam ful dobre izkušnje iz Slovenije pri Nadež Gor, ker me je ona res toliko naučila, da, ne vem, jaz sem res odnesla od nje ful veliko in jaz vem, da če jaz ne bi nje dobila takrat, verjetno ne bi nikoli prišla do tega, kar sem. In ona je res, ne vem, pri meni tudi pri, ne vem, vokalni tehniki tako pomagala mi odkriti stvari, ki sem jih zmožna, pa nikoli nisem vedela, da bi jih lahko, ne, z glasom delala, ne. Zdaj, v Ameriki je pa tako, ne vem zakaj, no, so tako na tem, še posebej pri vokalu, ne, profesori so tako zelo preveč prijazni, noben se nekaj ne upa povedati, o, to pa ni dober, ali pa tako, no. Pa recimo tudi, če sem kdaj, jaz pač imam rada tak feedback, da bom nekaj od njega odnesla, ne, da mi nekdo skozi govori, ja, super je, super je, super je, ne. In včasih sem malo to pogrešala, da bi imela nekoga, ki bi mi res rekel, no, to je bilo za nič, pa jih vadati, naredi to, a ne. In tega ni, no, malo preveč so prijazne, no, ampak zdaj spet odvisno, ne, pri vokalu zdaj bi rekla, da je bilo tako, medtem, ko pa pri drugih predmetih, recimo, kakšne inštrumentalne klase vzela, so bili pa pač bolj, no, strogi, no. Se mi zdi, da so do inštrumentalistov bolj strogi kot do pevcev, ker itak imajo to neki, kar itak že odvedno ne znano, ja, pevci nič ne znajo, zato moramo biti mi ful prijazni do njih, no, jaz pač tega, s tem se ne strinjam, a ne, jaz mislim, da bi tudi, mislim, nismo vsi tako, no, vse kakšnim pevcem se res ne da nič tazga delati, oni bi sam pela, ne, ampak meni je pa fajn, da bi jaz tudi kaj razumela pa znala, ne. Tako da, ja, tako, no, malo preveč ujčkajo, ali kako v Ameriki, no. Medtem, ko imamo pa zelo res konzervatorij za glasbeni baletu v Ljubljani je bil res, mislim, ful, sem se naučila tam, mislim, tudi na Berkeleyju sem potem tudi nadgradila to, kar sem se tam naučila, ali pa tam še vse nisem čisto razumela, mi je pol na Berkeleyju vse jasno ratala, ne. Ampak resno, tako, kakor so se na konzervatoriju z nami res ful ukvarjali in smo imeli tudi ful dobre odnose, so sami profesori res taki prijateljski. No, to je isto pa na Berkeleyju, no, so ful prijateljski odnosi, plus, da ti tukaj res še hočejo si res ful časa zate vzeti, če ne razumeš nečesa, ti bojo milijonkrat razložili, milijonkrat ponovili, potem pa, če še vedno ne razumeš, boš prišel še naprej, mislim, na dodatne ure, pa ti bojo res, mislim, tako, no, res ful se potrudijo, no, za učence. In tudi nikoli na robe, če kdo kaj vpraša, no. Kar pri se meni zdi v Sloveniji, je ful problem, če kdo roka dvigne pa kaj vpraša, ker je tako potem takoj dobil nazaj, kakor, ja, kako pa tega ne veš? Ja, ne vem, no, kaj pa, če bi mi samo povedal, pa me ne obsojil tako, ja, ne, tako. Tako da v Ameriki pa res spodbujajo to, da se vpraša, pa tako. Če bi morala zaokrožiti celoten študij, kaj ti je poleg samih tehničnih veščin še dal? Študij je meni res dal toliko stvari, ne vem, ratala, mislim, res sem ratala samostojna, ne, naučila sem se živeti, pač plačovati račune, evo, dela, da, ker sem mogla itak imeti službo še zraven, spoznala sem milijon ljudi, milijon različnih kultur, res sem malo drugače začela gledati tudi na Slovenijo, ker sem bila tukaj, vse sem bila ista, no, sej sem tudi jaz, oh, ta Slovenija, lalala, pa nič ni prav, pa tist gor dol, pa ker greš enkrat ven, pa res vidiš, kaj imaš,
mi imamo tako lepo državo, da si res ne moremo, mislim, ne predstavljaš si, če nisi v zunija, ne, pa to vidiš. Drugače pa, ja, tako, no, dal mi je tudi malo več samozavesti, naučila sem se, malo sem se, vzela sem take stvari, take predmete, da so me res tako, da sem imela neki izziv, nekaj, kar nisem se počutila lagodno prej, sem jih znalaš vzela čisto zato, ker sem rekla, lej, kle, me ne bo noben obsojil, a ne, če bom pač čudna ali pa če mi kaj narobe naredila, bojo rekla, ja, okej, ni prav, ampak ne bo pa noben kazal s prstom name, a ne. In sem res vzela od plesa, od baleta, do jazz baleta, do dramske igre, res svaštano, indijske zgodovine, tako res take stvari, ki jih najbrž kle ne bi nikoli imela priložnosti vzeti. In se mi zdi, da se mi je sam še bolj razširil, no, pogled na vse in tudi, mislim, všeč mi je to, no, da me je tako, mi je dal misel, da res pač smo, da smo vsi ljudje tako res super in da se ne bi smeli obsojati in da bi se mogli res vsi imeti radi, no. Zato včasih še zdaj res ne razumem, no, tako, kako, kdaj vidim kakšne imajo neke predsodke nad drugimi, pa tako, zakaj? Ne, ne razumem tega. Če bi se sama bolj smejali, pa malo bolj se imeli sami lepo, si lepo življenje naredili, bi mogoče potem tudi manj se z drugimi ukvarjali, pa bi bilo vse lepše, no, tako. Ena od stvari, ki si se je posvetila, so tudi mjuzikli, ja. Kar je pravzaprav kar nekako zapričakovati, glede na to, da si v otroštvu obiskovala dramsko šolo. Ja, dramsko šolo sem obiskovala, mislim, tam, ko sem na 15 let stara, pa pol ene 3 leta, no. In meni je bilo to vedno ful fajn. Pa jaz sem še taka ful, ne vem, jaz sem ful živahna in tako rada se smejim, pa rada se hecam skozi. Včasih sem še malo taka sili, no, kako se to reče po slovensko. Hecna taka, no. Nagajiva, recimo. In mi je zato tudi ta musical, ne, ful všeč, ker sem lahko nekaj drugega, ker se lahko afnam, pa sem lahko, ne vem, fajn mi je plesati, fajn mi je igrati, nekaj se pretvarjati, da sem nekdo drug, ki pač nisem, a ne. In ja, zdaj sem to leto sem imela v bistvu eno izmed glavnih vlog v musicalu Nine, ki se dogaja v Italiji in sem v bistvu igrala eno gospo, francosko gospo, včasih je bila, je ona bila v kabareju, potem pa, ampak potem je bila pa v bistvu kreatorka, modna kreatorka, pa s filmi se je ukvarjala, no. In mi je bilo ful fajn, ker sem mogla govoriti s tem francoskim, s francosko-angliškim naglasom. In sem se res toliko zabavala, meni je bilo tako pisano to na kožo, ta vloga, no. Tako, in dobro mi je to, no, da v bistvu pol vidiš, ker jaz sem se vedno bala, no, ker kako mi je sploh v musical prišla, se jaz nisem pač Američanka, pa to bojo takoj slišalo, no, da, ne vem, se tudi angliško, ko govoriš, pač se čuti nek naglas, ni iz Amerike, ne. In me je bilo to vedno ful strah, jaz bi to ful delala sam, kako mi je to delala, ker nimam tazga na glasa, ker bi ga oni hotela, ne. No, ampak lej, vidiš, se da dobiti vloge tudi z malo drugačnim naglasom in ne vem, meni se zdi, oni so bili ful zadovoljni z mano in tudi na koncu v bistvu mi je ful ljudi rekli, da so se jih mene zapomnili, no, iz vse, iz cele predstave, no, tako da mi je to ful pomenilo. Sigurno je bilo zelo doživeto, da pa ne bova samo klepetali. Predlagam, da si zdaj ogledamo video spot ene od skladb svojega prvenca, Sonder. Took another dose.
He lusted for her hungry look, the way she read him like a book. She was dancing in the summer rain, after smoking crack cocaine. He took off her teary clothes underneath the blossom of a desert rose, rising from a barren land, coloring the ancient sand, shelter for the one who tastes its gem. Ajda Stina Turek je z nami in to je bila skladba z tvojega prvenca. Boš kar sama povedala, kakšna je zgodba te skladbice. imeli smo Underneath the Blossom of a Desert Rose. Vem, ja, ful imam dolge naslove komadov. Ne vem zakaj, ampak meni je tako všeč, nekaj vedno se daje, zdaj ti čist nekaj drugega odgovarjam, ampak vse, vedno se daje ful dolge, ful kratke naslove, meni pa všeč, da so ful dolgi. Tako da ta album, ne vem, tako mi je, zdaj bo pa malo drugač. Neka mogoče posebna globina. Ja, pa tudi tako sem, kaj bom zdaj dala, nam sem dala Desert Rose, ali pa nam sem dala, ne vem, Underneath, a ni bedno, no pač moraš povedati, da se malo, da fot malo, kva pa je to Underneath the Blossom of a Desert Rose, kva pa je to, ne. V glavnem, ja, ta komad pa govori v bistvu, zdaj ful vesela govorim, v bistvu je žalosten komad, ne, govori o odvisnosti od heroina, in sicer imam eno zgodbo, ne, moja prijateljica iz Amerike, mi so živeli nekaj časa skupaj, in so bile res tako zelo povezane, no, tako, ka ona je bila ena moja starejša sestra. Ful so se imele dobro in tako, no, in pa po dveh letih je pa ona enega fanta spoznala in potem so ona preselila s tem fantom in mi so še vedno stike vzdržvale, a ne,
Ampak jaz potem vsakeč, ko sem jo videla, nekaj časa je bilo še v redu, pa tako po enem letu sem jo videla, pa se mi je zdelo tako, ko je ona nekaj tako, malo je drugačna, ful je shujšala, ona je bila čaka malo bolj čabi, a ne, pa je pa shujšala in sem bila jaz tako, malo se mi zdi čudno, ampak ona je rekla, jaz telovatam, ful sem zdravo, jem, tada, ne. In sem tako, oh, wow, pridna, ne, ko ona je bila res taka, pojedla je lih vse, kar je prišlo pod roko in je bilo tako dober, če je nekaj se je zgodilo zdaj, ne, spremenila se je. Ampak pa sem jo vedno več videla, mislim, vsakeč, ko sem jo videla, je vedno bolj suha bila, ne, in pa sem pa že mama je začela skrbeti, ker je bila res že suha, ne. Pa sem jo vprašala, pa ne moreš ti tukaj skušati, pa ona vsakeč, ja, pa moram še malo, moram še malo. Pa je tako, ja, kako, zakva pa to, ne. Ja, ka mi je cool, ka mi tako sem si všeč, ka nisem več tako, ne, malo bolj okrogla, ampak sem taka zdaj suha, pa to, pa ful telovadna, teda. No, ampak na koncu mi je pa rekla, kao, ja, da je nekaj bolna, da ima nekaj, ne vem kaj. Meni se pa to čuden zdel, meni se pa zdel, to ni res, ne, nekaj mi ona prekriva, ampak se nisem pa hotela nekaj drezati vanjo, ne, pa tudi se ne veš, nočem zdaj nekaj na pamet govoriti. No, in na koncu sem zvedla po enem letu, ne, da je v bistvu bila ona odvisna od heroina in da je v bistvu skoraj umrla, no, in da če ne bi imela enega prijatelja tam, no, ki bi poklical njeno mami in da bi se vse, da bi jo pač kakor stran povlekel od te, v bistvu, da bi rekel, lej, zdaj moraš pa nehati, pa res se je za njo tako, no, potrudil zelo. Ona pač verjetno ne bi bila več z nami, no. In ko je ona meni to povedala, čez eno leto sem jaz pač bila, ono, oh, čisto v šoku, ker sem v bistvu to videla. Gledala in vedela sem takrat, da nekaj ni prav, da je nekaj narobe, ampak tega nisem, ni sploh na misel prišlo, da bi bilo kaj tazga, ne. In pač sem mogla napisati ta komad, ko govori pač o njej in o njenem fantu. In ja, in pač se mi zdi, da če si prebereš besedilo, se dosti ali manj razume vse, vidiš, v čem se gre, no. Ampak ja, ta komad sem potem njej posvetila, no. Ker sem imela zelo rada in me je zelo prizadel. Tudi sicer zelo pogosto opisuješ neke ranljive človeške duše, se te usoda drugih zlahka dotakne. Ja, veš, tako je, no, čudno je. Jaz v bistvu o sebi nikoli ne pišem. Nekako tako mi je čuden, da bi jaz nekaj zdaj sebe izpostavljala, pa tudi če se meni kaj tako zgodi, da sem jaz prizadeta, ne vem, mi je težko napisati komad o tem. Ker se mi zdi, da če polka bom napisala, se je res, da če ga napišeš, ti je pol ful lažji. Tako, kar vse se odvali se ti od srca, ampak jaz včasih lih zaradi tega nočem napisati. Ker se bojim, da bi prehiter mi bilo cool, recimo, za kakšne stvari, ne. To je ful čuden, da rečem, da bi bilo prehiter cool za kakšne stvari, ker valjda bi si vsak želel, da je skozi vesel pa to, ne. Samo včasih pa niti ne, včasih pa hočeš imeti ta malo, hočeš žalovati ali pa biti malo žalosten nekaj časa. In pol, če to napišeš nekam, se mi zdi, da nisi več. In v glavnem, zato jaz rajši pišem o drugih ljudeh in o tem, kar jaz vidim. Ker me tudi v bistvu prizadane, se me prizadane, ampak ne tako, ker ja, pišem predvsem o teh socialnih tematikah, no, ne vem, o beguncih, o ne politiki čist, ampak korupciji in tako dalje. Kaj sem še napisala? Pišem tudi o tem, recimo, o upravljanju malo pišem tudi, kako radi mi ljudje upravljamo, ampak to ni nič slabega, se valjda bomo malo upravljali, se če ne bilo dolg časa, ne. Ampak se mi zdi hecam tako v Ameriki, sem to tudi ful bolj opazila, je to še tako, wow, to še enkrat, še več se upravlja, kakor pri nas, no. Tako je, naredijo celo dramo iz teh stvari. In tako vidiš, kako je neka zgodba, rata na koncu čist neka druga zgodba in koliko stvari s folk, mislim, ljudje še dodajo zraven in kako v bistvu, tudi na Berkeleyju tako smeša, ne, kako v bistvu nekaj se zgodi in v enem dnevu bo to vedela cela šola.
tako, pač, ampak bojo še dodatki zraven, pa še to je bilo, pa še to, pa v bistvu nikoli ničesa ni bilo, a ne tako. Drugač pa ja, tudi o vojnah pišem, pisala sem en komad o sirijski vojni, čisto zato, ker imam prijateljico iz Sirije, spoznala sem jo 2 leti nazaj, je prišla z eno torbo pa je v Boston, da bo pač začela svoje novo življenje. In ona si je vedno želela biti na Berkeleyju in pač je tudi prišla potem na Berkeley. In ona mi je pač enkrat na avtobusu povedala celo zgodbo o njeni družini, o tem, kako njen oči v bistvu celo življenje delu, zato da bo lahko potem pa imel, da se bo potem upokojil in uživil življenje in bo si lahko prvošen, bo lahko potval. No, zdaj pa v bistvu je vse zgubil in zdaj pa mora še delati, pa je že stara, ne, čisto zato, da lahko sploh sam preživi, da gre lahko čez teden, ker pač je brez vsega. Potem o tem, kako so ji pač, koliko prijateljev v bistvu njenih je umrl, da je vsak dan slišala od nekoga, kako je tam nekdo umrl, kako in da, no tako, no, v bistvu se mi je zdaj res tako hudo, da se ti nekaj tazga zgodi. Pa, da imaš pa še pritisk od nekih ljudi, ki tega niso pač izkusali, od nekih ljudi, ne vem, ki te obsojajo, da ti prihajaš v njihovo državo ali pa, ne vem, imajo neke predsodke od te, pa ne, pa verjam, da je še 10 krat huj, kako si pa lahko sploh miren, kako lahko sploh živi življenje, tako brez nekih skrbi, po moje si pod pritiskom skos, ne, tako. Tako da jaz rada pišem o teh stvarih čisto sam zato, ker bi rada ljudi malo opozorila o teh stvarih, da pač res ni treba biti tak, no. Pač boljš bi bilo, če bi se vsi malo bolj podpirali med sabo, tudi. Pa, a ni boljš, če se podpiraš, tudi sam se boljš počutaš, a ne? Ne vem. Pismo, če se že na bus greš, pa se nekomu nasmejaš, pa rečeš dober dan vozniku, ali pa ne vem, ti to polepša dan. Ali pa, če ti nekdo na busu reče, oh, ko imaš lepe hlače. Ja, oh, hvala, no. Mislim, jaz sem to se ful naučila v Ameriki, ker oni so res tako, jaz nisem mogla verjeti, jaz sem hodila po ulici, no, zdaj zaradi mojih las sem imela rdeče lase in so bili ful živa barva, to je bilo še prvoletnik in mene, so na 3 minute, na 2 minute ustavljali in so mi tako, ko imaš dobro barvo las, kje si to, kako, kva, uno, veš, ali pa kje si te čevlje kupila, koliko so hudi, jaz sem bila kar tako, kva, kje sem jaz zdaj, ne, in mi je bilo to ful všeč in jaz tudi se zdaj tako, če grem pa po ulici, pa če vidim nekoga, ki mi je nekaj ful všeč, včasih v Sloveniji bi šla ono tako, ful mi je všeč, pa bi šla sam mem, jaz sem pa pač ono tako, ej, ko imaš hude, ka vem, da ti to ful polepša dan, mislim, tako je malenkost, ja, veš, ne, se mi zdi sam tako, več pozitive ljudje, tako. Torej, te zgodbe, ki jih doživljaš oziroma iz druge roke videvaš, tudi drugače vplivajo na tvoje življenje, no. Ne samo na ustvarjalno. Ja, res, ja. Definitivno, no, tako. Se mi zdi, da sem se ful spremenila, no. In da res, tako, no, tudi bolj pozitivna, mislim, res sem pozitivna, no. Mislim, sej sem bila vedno pozitivna, ampak zdaj pa sploh. In ja, nekaj sem še hotela povedati, ne, in zdaj mi je ušlo iz glave. Ampak ja, samo optimizem, no, to je to. Pa tudi ne se sekirati preveč, kaj drugi ljudje mislijo, ko na koncu koncev, mislim, enim boš všeč, enim ne boš. Sam furati to, kar bi rad počel in če si dosti želiš in če ustraješ, mislim, da daleč prideš, no. Tako. Na tvojem albumu je sodelovala cela paleta glasbenikov iz različnih držav. Yeah. Glede na to, koliko študentov je v Bostonu, po kakšnem kriteriju si izbrala sodelujoče glasbeniki, je potrebno, da ima vsak glasbenik, še posebno pa morda pevec, tisto neko samo sebi lastno značilnost, po kateri je prepoznaven? Ok, najprej na to, kako sem jih zbirala, ne? Jaz sem izbirala glasbenik, ja, na mojem CD-ju je bilo več kot 25 glasbenikov, no? In jaz sem izbirala glasbenike čisto tako, na podlagi izkušenj, ki sem jih jaz z njimi imela že odprej,
s kateri sem mi je bilo fajn sodelovati, pa sem videla, da so odgovorni, da so pač da so profesionalni, no. In na podlagi tega sem jih pol tudi poklicala, ne. Kakšne recimo, okay, kakšnih inštrumentov, ko nikoli z njimi nisem imela neki, ko se nikoli nisem z njimi sodelovala, inštrumentalistov, sem potem čistko vprašala kolege, kaj mislite, da bi bilo on cool, ne. In sem jih pol tako zbrala in res sem pa tudi gledala na to, da so bili vsi odlični glasbeniki, da so bili res, da vejo, kaj delajo in zakaj to počnejo, ne. In kar se pa tiče, ja, značilnosti, je pa tako, ja, jaz mislim, to itak, da je, da moraš imeti ti neki, da imaš ti neki, po čemer si ti prepoznavana, ne. Jaz mislim, da imam neki, kar, po čemer sem jaz prepoznavana, pa bo vsak rekel, to je ona, ne. Ne vem, recimo, da se, ne vem, daj malo, da se rada deram, ne, ker sem na odru, ampak ne deram uno neki, ampak pač, da se mi malo tako, da gre malo, da se malo odpele vmes, pa pač začnem nekaj delati tam na odru, kar ni tako pogosto, ne, ker pač pevci tega ne delajo, ne. Potem pa itak, imam prijatelje, ki jo prepoznam takoj po barvi glasu. Pa rečeš, o, to je ona. Ali pa nekdo, ki ima nek, ne vem, lahko ful belta, pa gre ful visok, pa tako, veš, to je. Ja, definitivno, pač folk se ti bo potem prepoznal. Pa ne samo prepoznal, te bo pa tudi po izgledu, a ne. Vedno je itak zdaj že skor izgled pred glasbo. In pač zato pa ja, moraš kot pevc, no, kot pevc, kjerkoli inštrumentalist, pač nek imeti svoj stil, a ne. Po čemer te bojo prepoznali. Pri meni, I guess, da so zdaj že pač te rdeče lase, ker tudi povejo, meni se zdi, no, jaz sem pač ful energiča, sem ful, no, skozi, ne vem, pač tako, ker sem malo crazy, a ne. In zato imam tudi rdeče lase in se mi zdi, da to tudi pove. Pa dobro se počutam z rdečimi lasmi. V glavnem je tako vse, nisem igranje, po katerem te bojo poznali, ampak v bistvu tudi nek pač stil, ki ga imaš. Drugač pa še glede CD-ja, ja moram povedati, da najbolj te, ki so z mano igrali, ne, v bistvu Nino Šamanič je naredil aranžmaje za vse moje komade in to moram res povedati, da sem njemu res hvaležna za vse aranžmaje, ker jih je on vse za sto naredil zame in je res šel to, ker je pač verjel v Ameriko, le jaz vem, pač, da boš dobro naredila, jaz bi rad to s tabo naredil. In to včasih se mi tudi, ker kot glasbenik, že tako tako nimaš denarja, ne, pač honestly ni denarja in pač, da moraš pa pol še plačevati vse glasbenike, ja sej pa pol res lahko sam, mislim, pol se pa res zadržiš lahko za ne vem koliko let. In se mi zdi, no, tako včasih res to tudi pomeni, da ti je en tak glasbenik, recimo, ne vem, čist sam zato, ki verjame, vate, v bistvu naredi tudi kakšne stvari za stom, pa čist zato, pač ker ve, da bo nek dober produkt na koncu ratu. Jaz mislim, da je pri nas, da je bil ta CD res ful dober, tako vizualno, tudi dizajn, katerega je naredil Luis Arturo Zavelitelj, kantera iz Mehike, on je tudi glasbenik iz Berklija in on je pač se skrbel za vso zunanjo podobo. In mixing engineer, v glavnem vsi so bili tako, ne bi si mogli bolj želeti, no. Tradicija vokalnega džeza pri nas ni ravno bogata, kar je bilo, pravzaprav je bilo vedno bazirano na izvajanju standardov. Situacija se nekoliko spreminja v zadnjih 5 letih. Kam meniš, da bo po tvojem šel razvoj džezovske glasbe v prihodnosti? Zdaj samo vokalne ali? Bolj ali manj vokalne. Vokalne. Ja ne vem, no. Težko rečem, tudi v Sloveniji še zdaj se mi zdi, da ni dosti jazz vokalistov. Mislim, saj jaz jih ne poznam. Poznam mlade vokaliste, ki grejo zdaj recimo kam v tujino študirati, ne. Ampak ne vem, vsem se mi zdi pol, da nekako eni ustrajajo, ne. Eni potem pa pustijo, pa se jim pač to ni to. Recimo tudi, ok, jaz delam jazz, ampak jaz delam zdaj tudi druge stvari, meni je to tudi fajn, ne. Recimo, nisem pa ono ful strogo v jazzu, ne. Tako da ful težko rečem, odvisno je tudi ful od profesorjev. Ker pač Slovenija je resno mejhna, imamo en konzervatorij za glasbo in balet.
In v bistvu, če tako gledaš, vsi, ki se bojo izobražvali, vsi tisti, ki bi radi postali jazz vokalisti, mora pač imeti res, mora dobiti taki profesor, ki bojo res ne, dal neki, ki jim bojo predstavljali neki izziv. Ne. Tako da je v bistvu, ja, jaz mislim, da je ful na profesorjih, oni morajo, na njih je v bistvu to, da naredijo neki že tukaj v Sloveniji, ker tudi težko potem prideti nekam na nek konzervatori ven, če recimo nimaš ne izobraze, to bi zdaj bilo čuden, ampak mislim sam, no, v glavnem, da se je treba čim več narediti nekih jam sessionov, čim več narediti nekih delavnic, jazz delavnic, festivalov, tako kot, ne vem, jazz ravne, ne. Da se sam čim več, da so vokalisti čim več izpostavljeni temu. Jaz bi tudi težko rekla, kam bo to vodil, ker ne vem, ker se mi zdi še vsem, da jih ne poznam dost jazz pevcev. No. Vsi tisti jazz pevci, ki smo bili, smo zdaj v bistvu po Evropi. Ne. Jaz imam ful, v bistvu, moj letnik, v bistvu, tri punce so šle v Amsterdam, recimo tri jazz vokalistke. Ne. Tako da, nisem pa toliko natokočen, da bi zdaj vedela še za kakšnega mlada. Vem, da so ene par mladih je zdaj še šlo malo okoli. Ampak težko bi rekla za kako se bo to razvijalo. Bomo videli oziroma slišali. Ajda, hvala za obisk, mislim, da je bilo precej izčrpno. Preč govorim. Za konec tega leta pa se ti bo zdaj v studiju pridružil še vibrafonist in tvoj kolega z Berklija, Vid Jamnik, s katerim sta pripravila skladbo Somebody Loves Me. Hvala. Hvala, dragi gledalci in gledalke, da ste bili z nami tekom celega leta in upam, da se vidimo oziroma družimo tudi v prihodnjem letu, kjer bomo nadaljevali z oddajo Jazz z Nino. Želimo vam vse najboljše v prihajajočem letu in prijeten skok v ta nove izzive. Somebody loves me, I wonder who
loves me.